Ker smo del družbe, moramo biti tudi del odločanja. Zato, ker smo kritične do stvari, ki se dogajajo okoli nas, in ker smo odločne ter strajne. Ženske si več upamo, dozetne smo za novosti. Ker lahko na ta način najbolje uredimo probleme v naši občini. Ker politika ni zgolj moška domena. Ker imamo izostren pogled na svet in več čuta za socialnost in odnose med ljudmi. Da smo tam, kjer se odloča in da lahko vplivamo na dogajanje okoli nas. Ker ženske predstavljamo polovico prebivalstva Slovenije.